Martin Milec je spet doma, tam, kjer se počuti najbolje, starejši, izkušenejši, motiviran, da doda svoje v mozaiko Darka Milaniča. Jaz v teh treh letih, kaj sem jih preživel v Belgiji na Nizozemskem, jaz tekem sploh nisem odigral malo. Ne. Jaz imam v teh treh letih sem odigral 90 uradnih tekem, kar je mislim, da zelo lepa cifra. Nekateri nogometaši, ki grejo iz slovenske lige v tujino, lahko mogoče samo sanjajo o tem. Ne. Samoumevno se zdi, da je vsa ta leta od daleč kot navijač spremljal vse, kar se je dogajalo v Ljudskem vrtu v vijoličnem taboru. Gledal je tekme, ohranil stik in v tem času ugotovil, da je tudi slovenska liga postala bolj kakovostna. Mislim, da se je liga sigurno izboljšala. Mislim, da sploh ni več lahki tekem. Sploh pa ne, če igraš pri nekom v gosteh. Jaz mislim, da je liga dosti boljša. Veliko časa za prilagajanje ne bo potrebnega, saj tudi trenerjeve zahteve do potankosti poznane. Na zadnje je bil Darko Milanič tisti, ki ga je preoblikoval v modernega bočnega branilca z reprezentančnim statusom in za branilca z zavidljivimi 12 goli v dresu Maribora v prvem obdobju. Mislim, da je statistika kar lepa, no, ampak ja, jaz upam, da bo tudi zdaj v tem obdobju golo čim več, ne. Če pa ne, pa vsaj toliko podaj, koliko jih je bilo prej in asistenc. Ne. Tak da, če bo vsaj nekaj od tega, mislim, da bo super. No. Seveda pa je eden izmed razlogov za vrnitev tudi spet doživeti navijaško vzračje v Ljudskem vrtu. Zaenkrat je dosti bolj tiho, ko zna biti. Ne. Drugač pa nič. Komaj sem čakal že, da prijem na zelenico. Komaj čakam, da stopim tudi pred polni Ljudski vrt, da stopim na igrišče za tekmo. Res, na en trenutek sem brez besed, no, ampak se pa spomnim par akcij, ki sem jih imel, takoj ko stopim na igrišče in spomnim se navijačev tu za mano in res. Sami lepi spominjajo. Teh bo zagotovo še veliko, tokrat sicer ne več šestico na hrbtu kot pred leti, tokrat številko 22. Odločitev je padla na 22, zdaj šest, ko sem nekaj hotel dobiti, ampak dobro, Aleks je včeraj dosegal gol, dokler jih bo še naprej, mu številke ne morem vzeti. Tako da ne, 22 sem si izbral, ker se je 22. junija rodila tudi moja hčerka. Tako da, ja, izbira je bila kar težka, no, ampak na koncu, če pogledam po drugi strani, je tudi kar lahka. Tako da, to je to. Naj bo tudi drugo obdobje, vsaj tako, če ne bolj plodno, kot je bilo prvo. Dobrodošel nazaj.